Pred približno desetimi leti je občina sprejela osnovni dokument za odvajanje in čiščenje odpadnih vod. Takrat so bili koncepti nekoliko drugačni, tehnologije nekoliko drugačne in praktično nobenih izkušenj v občini z grajen, gradnjo in z upravljanjem takih sistemov. Zdaj imajo izkušnje tako z gradnjo kot z upravljanjem teh sistemov, hkrati pa je tudi tehnologija sodobnejša, dodaja župan. Na podlagi novih znanj so program novelirali. Tako tehnološko, kako tudi finančno, pristranski, in vzdržen, tako da bomo v čim večji meri dosegli. Cilje, ki so zastavljeni glede čiščenja in odvajanja odpadnih vod? Za najbolj gosto poseljena območja, kot sta Sevnica in Boštan, so praktično že poskrbeli, zdaj so na vrsti še ostala naselja. In v prejšnji študiji smo imeli nekaj več teh naselij, v katerih bi bilo potrebno to vršiti, zdaj pa smo v tej študiji: Gre za nekoliko zmanjšanje določenih območij, kjer bi vršili to javno službo. Sicer pa bodo še naprej spodbujali gradnjo individualnih čistilnih naprav, ki jih v višini do 50 odstotkov sofinancirajo iz občinskega proračuna. In gradnja teh je v porastu vsako leto in to je eden od primirnih načinov čiščenja odpadnih vod, tam kjer je gostota poselitve nekoliko manjša. Novelacijo študije za sistemsko čiščenje odpadnih voda so sicer pripravili na občini v sodelovanju s komunalno Sevnica.